Zakaj vedno snemam Andraža? Ker je najbolj zanimiv. Hvala, hvala. Hvala lepa. Brda ne brda. Ja, fuj, ja, fuj, fuj. Fuj, fuj, prši. Kuma. Jaz mi je pr frizerjo, ne? Mam, nekaj pokažem. Mi smo pri Smogalc spet. Letos prvič. Letos prvič. Fajn, fajn, mrzl je tu. Imamo pa težavo. En dan prej smo, jutri poroka. Se naš prijatelj David ženi. Da, David, gledaj. Ja te pitam, od kje sladoljec. On je takrat šut muzikant, špila Versace Book Sound. Imamo pa težavo, ker je v tistem prostoru tam ena poroka danes, ne? In moramo biti bolj, ne smemo mogli na glas ozvočenja šibati, ne? Pa še tole je problem, kaj je gužva. To ni gužva zaradi Gregija, ne? Ampak prej je bilo vse to tu, ne? Kjer imamo zdaj mi robo. Smo mogli vse tja predstaviti, dodatno delo. Ampak se bo na koncu izplačalo. Hvala lepa! The next morning. In smo že v soboto! Kje je to Gregij rekel? Tule! In smo že v soboto. Ti si en magioničar. Ceki, tam le sam pogledaj, če so ključi gor. Ja, niso, ne? Niso, če je odprta prkoljca. A ja. No, danes igramo našemu kolegu Davidu Lampretu. On je pri Mladih hupih včasih igral, pa še prej so imeli harmonija, ansambel. Zdaj pa igral v Avstriji nek, ne? Isto je Rajh, Salzburg Sound. Tako da nas bo kar zanimivo, gremo zelo od njemu doma začnemo. Čutim, da bojo stvari kmalo odšle izpod nadzora. Gremo po nevesto. Mi gremo zdaj po nevesto, ne? Živčki? Ne. Ne. Hej, ljudi! It was at this moment that he knew. He fucked up. Da si skoraj to se zvalo. A si posnelo to? To je zato, ko si želel, mažeš glavo. Kot liš vi. Lep si, Jure, mislim Gregor. Zdravo. Tak, David pa Eva se ženta, mi pa tudi ženimo. Žajnimo. Eno polko, eno valk. Eno polko. No da. Zdaj gremo pa mi v Konice, matični urad. To je bliz cerkve. Pa če ne vete kam, pejte taj, tam ko je muska. Kak je, Ata? Redi? Ma in zrihti. Aha, fotograf. Evo, zdaj smo prišli v Konice. Tamle je poročna dvorana, kjer se bodo David pa Eva oženila. Mi bo pa tudi že malo zašpilal. Roka mi bo odpadla. Zelo, priča nadaljevala ta vlog. A, zdajte, ne! Ja, ja, zdaj priješ tole. Ti glej, jaz bom pa pela. Ja, ti glej, ja, tako. Ne boš ti meni fizike majal, ne boš ti meni fizike majal. Juhu!
Zdaj pa reč, bo Igr majster! Jaz bom zravno trok tule. Tri, štri, staj! Ko se Andraž preoblači, sem jaz zelo rad zraven. Malo, ko smrdik je. Že in zadovoljen do sedaj? Vitao. Kako te hočeš? Super. Jaz ne morem mjež. Če igraš muzikantu ohcet, pa je povabljenih večina muzikantov na konc gledat van takle. No, danes se pa nam na vajih pridružil tudi Uroš. Steklasa! Dobro večer, Voša. Mi smo že eno zašpilali pa dober krajino. Pa še eno bobo, ne? Kam da je domo? Tane gore, daj. Pa tule gore, pa pridemo iz špila, smo pa ali tamle ali pa v zadnji kavico spijemo. Pa ponovati jaz kavico. Se prav, če prav zastopamo, ne, ko pridete iz špila, zjutri ste pa tu. To je svetišče. Tako, če se pa ustarija že odpre, pa gremo pa tukaj zadnji, če prav zastopamo. Obala, pardon. Tu imajo pa sestanek, ne bomo modli. Ja, tak to je, ne.